V Krškem se bo za poslanski stolček potegovala tankašna podžupanja Ana Nuša Somrak, v Sevnici Roman Žveglič, v Brežicah pa Tadeja Romih. Zavzemali se bodo za... Predvsem nadaljevanje naših projektov v prostoru, se pravi državnih projektov v prostoru, za katere je pač potrebno biti blizu države oziroma na sami državi, da lahko projekte peleš naprej oziroma tudi nove uveljavljaš. In drugi del pa je del, ki me tudi življenje naučilo, s katerim tudi živim, to se pravi reševanje stisk ljudi. Predvsem ne mislim pozabiti na interese ljudi, iz katerega okolja bom izhajal, pa sporočam volivcu, da če bom izvoljen kot poslanec, novih davkov v tej državi ne bo. Da bi ustvarili učinkovitejše reševanje problematike mladih in zaposlovanje mladih v Posavju, mislim, da tu imamo dobre priložnosti in moramo se zavedati, da politika mora ustvariti pogoje, da bomo mladi lahko se osamosvojili, imeli kvalitetna dobra delovna mesta in pokazali tisto, kar znamo. V Laškem pa kandidira Aljaž Krpič. Sicer pa v Slovenski ljudski stranki stavijo na 6 programskih izhodišč, med katerimi na prvo mesto postavljajo gospodarstvo, zato želijo... Predvsem razbremenitvijo davkov, nobenih novih davkov, ustvariti pogoje, da bomo v Sloveniji več naredili. Ni rešitev samo v varčevanju, zagotovo je potrebno več narediti in nižji davki, poenostavitev poslovnega okolja so ključne stvari, s katerimi želimo pospešiti gospodarstvo. Med drugim želijo tudi enakomerno razvito Slovenijo, slovenska hrana, voda in les pa naj postanejo nacionalni interes.